Miran Pavlin je športnik, ki sledi ciljem svojega moštva. Tudi v politiki pričakujemo kak njegov gol. Kot kandidat za poslanca si bom v prvi vrsti prizadeval za razvoj športa v celotni Sloveniji. Prepričan sem, da je danes Slovenija na pravi poti in da bo na tej poti tudi ostala. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.